Na četrto adventno nedeljo smo prižgali zadnjo četrto svečko na naših adventnih venčkih. Ob pogledu na vse štiri svečke se nam zdi, kot da se je čas dopolnil, da smo končno dočakali težko pričakovani božični čas. Mogoče se je že sedaj v nas naselilo veselje ob tej dopolnitvi in pravzaprav to ni nič narobe. Živimo v zahtevnih časih, ko epidemija želi obvladovati naše človeške odnose in naše življenje. In v teh časih nas sporočilo današnje nedelje in zadnjih nekaj dni pred Božičem spodbuja, naj se veselimo vsakdanjih preprostih trenutkov življenja. V teh trenutkih bomo našli moč, novo upanje in nov zagon. Že srečanje noseče Marije, Božje matere, ki je nosila pod srcem Jezusa starejšo teto Elizabeto, ki je bila v visoki nosečnosti in je potrebovala vsakdanjo pomoč, nam govori o tem novem upanju in neverjetni moči, ki je izžarevala iz teh dveh žena. Ta dogodek je tako živo in lepo opisan v Evangeliju četrte adventne nedelje. Tiste dni je Marija vstala in se v naglici odpravila v gore v mesto na Judovem. Stopila je v Zaharijevo hišo in pozdravila Elizabeto. Ko je Elizabeta zaslišala Marijin pozdrav, se je dete veselo zganilo v njenem telesu. Elizabeta je polna svetega duha, na ves glas vzkliknila in rekla: "Blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljen sad tvojega telesa. Odkot meni to, da pride k meni mati mojega gospoda? Glej, ko je prišel glas tvojega pozdrava do mojih ušes, se je dete v mojem telesu od veselja zganilo. Blagor ji, ki je verovala, da se bo izpolnilo, kar ji je povedal gospod." Ste iz tega srečanja dveh žena, nečakinje in tete, začutili to moč in veselje? Kaj vse lahko prepoznamo v tem dogodku? Najprej, veselje nad življenjem. Obe ženi sta noseči in oba otroka pod njunim srcem sta začutila drug drugega. Še več, ob pozdravu se je dete pod srcem tete Elizabete od veselja zganilo. Tam, kjer spoštujemo življenje, tam je veselje. Ne veseljačenje ali razuzdanost, ampak notranji mir, ki človeka napolnjuje. Ves adventni čas nas je vabil k temu veselju do življenja v pričakovanju rojstva novorojenega deteta Jezusa. Zato dovolimo sebi in drugim, da prihajajoči božični čas na novo ovrednoti življenje in tako vnese veselje med nas in v našo družbo. Poleg veselja nad življenjem v tem dogodku začutimo tudi radost medsebojnega srečanja dveh mater. Ali se znamo še veseliti drug drugega, ali pa smo postali umetno zadržani, stoječi za lastno fasado hladnega nasmeha ali pa praznega pogleda. Veliko je različnih informalnih srečanj brez topline. Ali pa še celo tega ne. Elizabeta pa je ob srečanju na ves glas vzkliknila. Si predstavljate, na ves glas. Upala si je iz iskrenosti njenega srca. Ni se ozirala okoli, kaj bo kdo rekel. To je pristno srečanje, ki ga danes še toliko bolj potrebujemo. Na ves glas vzklikajmo drug do drugega, da potrebujemo in želimo srečanj. In takšna srečanja tudi prinašajmo drug drugemu. V naše družine, v domove za ostarele, v urade in delavnice, v trgovine in na pločnike. Že topel nasmeh, lepa beseda, mil pogled, dobra želja, lepa prošnja ali zahvala. Vse to je klic na ves glas, ki bo v te čase, tukaj in sedaj, prinašal smisel našim srečanjem. Ko se zdi, da je stanje že skoraj nemogoče in nerešljivo, da se dogodki epidemije kar ne končajo,
da našim problemom in težavam ni videti konca, pa nam srečanje Marije in Elizabete govori še o upanju. Upanju, ki ga je živela teta Elizabeta. Upanju, ki ga je prinašala Marija, ko se je odpravila na pot. To je upanje, da je življenje sposobno premagovati stiske in težave, s katerimi se srečujemo vsak dan. To je upanje, da ima življenje smisel, da lahko s svojimi dobrimi dejanji storimo toliko lepega in dobrega in drugim prinašamo pogled preko nemogočih situacij. Upanje nam daje moč, da v težkih trenutkih najdemo rešitve in pogumno naredimo nove korake. To upanje nam prinaša novorojeno Božje dete Jezus, ki v ta svet prinaša mir in ljubezen. Tudi danes. Ali nismo pravzaprav to čakali ves adventni čas? Ves čas smo upali do te zadnje, četrte adventne nedelje in sedaj že zremo božični praznik. Je že kar na dosegu roke. Ob tem pa ne smemo pozabiti na bistveno. Imamo veselje nad življenjem, imamo medsebojno srečanje, imamo upanje. Najgloblje vsebino vsemu temu pa dajo besede tete Elizabete o Mariji. Blagor ji, ki je verovala, da se bo izpolnilo, kar ji je povedal Gospod. Marijino zaupanje in vera v Boga daje tudi smisel poti našega življenja. Marija je vse dogodke svojega življenja sprejemala živo vero. Zavedam se, da je naša vera šibka, da bo kdo rekel, da ni veren. Drugi bo izjavil, da je na svetu vse preveč težko, da bi veroval. Vendar nam zopet ravno ta dogodek pričuje, da je potrebno polno življenja v veri živeti v vsakdanjosti in smisel iskati v ljubezni do Boga in do bližnjega. Saj to je bil namen celotnega adventnega časa, da okrepimo vero in zaupanjem vstopimo v praznovanje Božiča. Želim vam, da bi v tem kratkem času do praznika Jezusovega rojstva živeli polno življenja drug do drugega in do Boga, saj bo to najlepša priprava teh nekaj zadnjih dni pred praznikom.